Hej, že nekaj časa je, odkar je bil zadnji vlog, zato zdaj je mogoče čas za malo updata. Zdaj doma pridno delam vaje. Sem v 5. tednu po operaciji, tam nekje okoli 2. tedna smo vzeli šive ven. Začela se je potem 3. teden tudi fizioterapija, kjer zelo dobro napredujem, tako da poglejte ene par vaj, kaj se dela. Kje se nahajamo zdaj, recimo približno polovico do pregleda pri ortopedu. Torej, približno po 2 tednih od operacije je patronažna sestra odstranila šive. Rana je bila ok in tudi šivi so šli gladko ven. Čeprav me je bilo malo strah, ker sem to počel prvič v življenju, ampak v bistvu je to čist brez bolečin. Zdaj je bil pa čas, da začnem malce razmišljati o atrofiji mišic ter gibljivosti, zato sem bil zelo vesel, ko mi je prijatelj Luka prinesel ter posodil stimulator. Razložil, kako se uporablja, hkrati smo pa po videoklicu s prijateljico, tudi izvrstno kolesarko mimogrede, in fizioterapevtko Tjašo, pregovorili par detajlov o tej fazi, v kateri sem, ter tudi s tehnico recimo preverili, koliko sploh obremenim nogo ob polaganju. Ker je Tjaša žal precej oddaljena od Ljubljane, sem se pa vseeno odločil, da začnem s fizioterapijami v bližini doma. Na srečo sem imel kolo zavarovano ter tudi nezgodo in posledično rehabilitacijo, torej tudi sredstva za fizioterapijo. Po priporočilu sem izbral modro fizioterapijo, kjer me je sprejel David. Na začetku sva šla skozi ključne točke pri moji rehabilitaciji. Zdaj so pomembne 4 stvari. Optimizacija celjenja kosti, tako kolka kot komolca, obravnava brazgotine, da bo čim bolj mehka, prožna, da ne vpliva na mišice in tkiva okoli, potem preprečevanje mišične atrofije, ker v tej fazi pač ne smemo na polno obremenjevati noge. Ter zadnja, ohranjanje gibljivosti, optimizacija koraka ter transferjev, recimo iz avta, kavča in tako naprej. Res ključno v tej fazi pa je, da se kost dobro poceli. Mišice imajo spomin in jih bomo že vrnili nazaj. Zdaj moramo paziti na kost in njeno celjenje. Pogledala sva vaje, ki se jih da delati v tem obdobju, torej nekje od 2. do 3. tedna po operaciji. Stopala gor in dol, aktivacija kvadra, podložimo koleno in ga aktiviramo tako, da gre samo peta mičkeno od podlage. Ob vsem tem je pa seveda zelo pomemben, da ne čutim bolečine v območju zloma, kar se ponavadi čuti kot bolečina v dimljah, kar se kolka tiče. Naslednja stvar je bila gibljivost kolka. Aktivacija glutov, torej ritne mišice, rahel obrat medenice v tem položaju ter stisk ritnih mišic. Malce zadržimo in 12krat ponovimo. Upor na ven proti roki, 10 ponovitev in spet malce zadržimo ob potisku navzven. Nato vzamemo žogo, jo damo med kolena, da aktiviramo aduktor. Enako stisk žoge par sekund zadržimo ter ponovimo 10krat. Samo aktivacija, brez pretiravanja in brez rotacije noge. Spet malce sprostitve mišice po vajah, razgibavanje ter obravnava brazgotine z masažo in laserjem. Tukaj tudi vidimo, da ko ležim na boku, vedno podložim nogo z blazino. Na poti do magneta sva preverila tudi hojo, kjer postopoma ob polaganju dodajam težo ter poskušam že stati na obeh nogah, brez da bi operirano držal v zraku. V poziciji, ko ležim na trebuhu, tudi pokrčam koleno kot dodatna vaja za aktivacijo mišic. V tem primeru je bil magnet uporabljen kot stimulacija ritnih mišic. Še ena vaja na koncu, ob sedenju na višji površini, takole delam iztek kolena za dodatno aktivacijo kvadrov. No, potem doma vse te vaje seveda pridno izvajam vsak dan. Prav tako vsak dan uporabljam stimulator
ter magnet za pospešeno celjenje kosti. In tudi še vedno jemljem kreatin, dodajam D-vitamin, ker sem manj na soncu, magnezij, kalcij, cink, skratka skrbim za imunski sistem ter njegovo optimalno delovanje. Ker je pa tudi precej vroče in se velikokrat spotim, elektrolite dodam s tabletami Zero. Ne vem pa, če ste videli moje objave na Instagramu, ampak vmes sem postal tudi trener Rio Mare ekipe, ki bo vozila na letap. Sam pač ne morem voziti, zato jim bom zdaj težil kot trener. No, pa med rehabilitacijo tudi pazim na prehrano, da je veliko vlaknin, veliko beljakovin in imam to srečo, da imam prijatelje pri Rio Mare. Ne vem, če ste vedeli, morski pes ful rad je tuno. Veliko beljakovin za mišice in vse to, da bojo perajt, ko bo treba nazaj. Ker je David vmes šel na zaslužen dopust, me je vmes prevzel Matej in nadaljevala sva s fizioterapijo. Podobno kot pri Davidu, vedno pogledava gibljivost kolka, zategnjenost mišic, masaža brazgotine, magnet za celjenje kosti in podobno. Tile posnetki so iz 3. fizioterapije, 5. teden po operaciji. Iz 2. imam pa en posnetek, ki vam ga bom pokazal na koncu in je zame ena velika sreča in presenečenje. Pri gibljivosti kolka sva tudi dodala upor, zato v pritisku noge in vlečenju nazaj dodajam silo. Poskusil sem tudi stati na eni nogi, seveda počas, kontrolirano, na blazini ter ob rahli podpori rok. Ne pozabimo niti na razgibavanje komolca, ki pa moram reči, da je v precej dobrem stanju in nimam z njim posebnih težav. No, da se vrnem nazaj na 2. fizioterapijo, ki je bila na koncu 4. tedna od operacije. Ob zelo dobri gibljivosti kolka me je Matej presenetil in rekel, da bi poskusila narediti par vrtljajev na sobnem kolesu. Seveda se mi je nasmeh raztegnil od ušesa do ušesa in tako sem za par minut prvič po padcu vrtel pedal. No, to je zdaj razlog, da sem še več pri tašči, ki ima tudi sobno kolo in lahko vsake toliko 10 minut takole razvrtim noge. Evo, čakam sam še na bazen, da lahko skočim noter, ampak moram še biti potrpežljiv, zaradi tega, ker rana še ni čisto do konca zaceljena, ampak pol pa hiter noter pa malo razgibavati, ker noter pač ni teža enaka kot zunaj, tako da lahko hodim brez bergel. Tako da bom res veliko pri tašči naslednje dni, ker ima kolo in bazen, točno to, kar rabim. Drugač pa ja, malo smo se kratkočasili s turom, zdaj tura ni, ampak dobro, začnejo ženske naslednji vikend, tako da bo spet nekaj zagledati, malo kakšno FIFA odigram, malo vse skupaj pride v valovih gor dol, ampak na koncu zmeri pomaga objem najbližjih, tako da se da vse rešiti. 19.8. je pregled, tako da do takrat se še kaj vidimo in ne pozabite, se gledamo.